2012. Vsi ste prinesli sonce s seboj, z nasmehom, s prihodom. Upam, da si danes vrsti tukaj čim več obiskovalcev in da se bomo lepo zabavali. Sedaj pa najprej besedo predajam predsedniku gasilskega društva Stopiče, gospodu Proseniku. Ja, prav lep pozdrav. V imenu vseh članov gasilskega društva Stopiče vas lepo pozdravljam. Ob tej priliki se uvodoma moram zahvaliti organizacijskemu odboru, ki je vse to pripravil, našim gasilkam in ostalim krajankam, ki so poskrbele za razstavo velikonočnih dobrot, in s tem tudi odvarjam to 21. Srekanje Pirko. Hvala lepa in besedo zadajem še šefici razstav. Hvala, Perno. Tudi jaz vas srbo pozdravljam v imenu gasilš, prostovoljnega gasilskega društva Stopiča. Tudi letos smo se organizirali, pripravila velikonočno razstavo. Vsem gasilkam se zahvaljujem za sodelovanje, kar v slogu je moč. Sedaj pa vabim vse obiskovalce, da si razstavo tudi ogledajo. Zdaj pa vabim tukaj na prireditveni prostor lanskoletnega zmagovalca sekanja Pirko, Tonija Rulca. Da nam vrne prehodni pokal, tega bom jaz vzel. Toni, kot je navada tukaj pri nas, semaforko, kje si semaforko? Iščemo semaforko, tam išče to nijemo nadaljavo. Njega bomo opisali kot prvega tekmovalca danes in on bo odvoril, pokazal, kako se ne zadene danes, ker bi ostal na prvi seriji. Ne bo zadev, se bomo prijaviti, saj še ne trikrat, če bo pa to zmagati. Lep pozdrav tukaj Stopičanca na našem 21. tekmovanju posebnemu Pirku. Prejmeno danes sicer ne služi, vendar verjamemo, da ima boste vsekakor preskočili na pomoč, da tiste 300 jaj, s katere smo čele uspešno skupali, čim bolje zadanjamo s temi kovanci. Zlatni jezik je sicer vedno sprašal, kaj se zgodi s temi razbitimi jajci. Večinoma jih sami pojajemo, ker tukaj sicer nekaj dobimo tudi malice, vendar ta jajček propaše zraven. Zdaj, kakšne so skrivnosti, da zadeneš jajec, kolikor nekor tekmovalcu toliko različnih načinov, tako da vsekakor boljši može biti kot ostali. To je edini razlog in rezultat, da zmagaš. Srečno vsem. Sedaj pa nekaj povabim vse, ki bi se radi pomerili o sekanju Pirku, da se prijavijo tukaj naprej. Sem gasilka prostovoljnega društva Stopiče in sicer letos drugič prirejamo velikonočno razstavo velikonočnih jedi. Tukaj so razstavljene potice, kruhi, pletenice, pirhi. Sodelovalo je približno 30 razstavljavcev. Letos smo povabili tudi društvo kmečkih žena iz Novega mesta. Želimo, da se tej predstavi, razstavi pridruži čim več vaščanov, da pritegnemo čim več ljudi, to je naš namen. S to razstavo pa smo hotele popestriti predvsem sekanje pirhov, katero letos poteka v Stopičah že 21-tič. Povabim vas, da se predstave in sekanja pirhov udeležite. Hvala.
upam, da sem najdem ta sekret. Mena pejda, mena pejda, rita pirta, ta presjeta, pa se mi vse preda, da sploh ne smem naredit koraka. Mena pejda, mena pejda, zlona pejda, zlona pejda, celi bajti ni sekreta, glop po dobro. Naj povem, da gasilsko društvo Stopiče drugo leto praznuje 100 let od ustanovitve. Zato računam 11 točk Majo Baka. Evo. Kar premakne, patr, koliko je zasmrdil. Mena pejna, men. Paše tudi na traktor, tudi dokazano, tudi na Zetorja, na Ursusa, ni problema za vhoz, to si glavni frajer. Se danes, danes če se pripelje s Ferrarijem, te več nobeno ne pogleda, če se poznamo. Za vse tiste, ki ste prišli med drugim sem, kjer si lahko pripraveš, ni problema. Evo, na polovicu bomo tako panda varno na ovom trgu. Šunko pa še bulo zjutraj sem imel, zdravem pjev pa mlek zažejo, ta je kak je pjev. Odme pa za malco, mi smo kislo zjele, zdravem pa še en tablet. Nimam pojma kva, za šravko umeju vam, da se najdem ta sekret. Mena pejna, mena pejna, rita pjevna. Vse, ki se vreda, sploh ne smem narediti koraka.